Najbolj pogosto vprašanje, ki ga mladi dobimo v tem življenjskem obdobju, je najbrž, kaj pa ti študiraš? No, zame so to mednarodni odnosi. Naslednje vprašanje pa je ponavadi, o, wow, kako si se pa za to odločila? Tudi ta odgovor je preprost. Torej, v srednji šoli sem bila del projekta Šole ambasadorke Evropske unije in v sklopu tega smo tudi sodelovali na tekmovanju Eurošola oziroma Euroskola. Znotraj tega tekmovanja smo morali pokazati znanje o Evropski uniji, torej sama dejstva in pa tudi tekmovali smo v debati o aktualnih temah Evropske unije. Za nagrado pa smo lahko šli v Strasbourg. Sama sem bila v Strasbourgu v Evropskem parlamentu 3-krat in ko sem bila tam tretjič, sem se za zihar odločila, da je to nekaj, kaj hočem početi v življenju. Tako sem potem tudi začela raziskovati, kaj v tej smeri bi lahko študirala in sem prišla do programa Mednarodni odnosi na FDV-ju. To je tudi eden izmed načinov, kako Evropska unija vpliva na naše življenje, torej vse priložnosti, ki jih ima za mlade, vse projekte v osnovnih šolah, v srednjih šolah, sploh pa v študiju. Tukaj mislim tudi Erasmus izmenjave in različne projekte, ki ti pomagajo pri razvoju samega sebe in pa pri odkrivanju sveta okoli sebe. Lahko bi torej rekla, da brez teh projektov, ki sem jih imela na voljo v srednji šoli, danes ne bi študirala tega, kar študiram in ne bi bila na tej življenjski poti, kjer sem. Na tak način torej Evropska unija daje mnogo, mnogo priložnosti mladim, ki jih pa moramo tudi znati izkoristiti.